Pozdravljeni v oddaji Moj dom, moja nepremičnina. Danes je moj gost Boris iz nepremičninske družbe Fest. Lahko rečem, je moj sodelavec, je mlad agent in se bova malo pogovarjala o stanju nepremičninskega trga v Sloveniji in pa tudi v samih naložbah v nepremičnine v tem trenutku. Zdravo, Boris. Zdravo, Tomas, hvala za povabilo. Tako da ja, sem dosti nov pri Tomasu oziroma pri agenciji Fest. Delo me res veseli. Rad upravljam to, predvsem zato, ker nisem od tega, bom rekel, finančno odvisen in se strankam posvetim, tako da ne gledam skozi na uro. Ne vem, koliko imam še časa, če je potreba, se tudi usedemo, zaklepetamo, tako da je čisto sproščeno. No. Super, Boris. No, zdaj kot agent praviš, da si se najdel v tej zgodbi noter, da si dober te zadeve. Kako pa gledaš zdaj na sam trg zdajle, ki je nepremičninski, ok, delaš na področju Gorenjske, a ne? Tako je. Kako vidiš trg? Jaz ga poznam, pa dajva še malo pokazati našim gledalcem. Trg je, bom rekel, kar širok, kar se tiče glede nepremičnin, to pomeni ogromno enega povpraševanja za nakup, za najem, pa na drugi strani seveda prodaja, oddaja. Se pravi, mi delamo na Gorenjskem, vemo, da imamo ogromno nove delovne sile, ki prihaja iz drugih držav, iz bivše, rečemo, jugoslovanskih republik. Vemo, da imamo ogromno povpraševanje, a ne? Kako, rečemo, zmoreš to, da vse skupaj, da jih po domače ustrežeš jim kar njihovim željam, a ne? Kako to ti uspeva? Ja, jaz mislim, da v bistvu zaradi tega, če imaš ta prav pristop, pošten, da stranke kar same pridajo k dobri nepremičninski družbi, seveda, če so tudi dobri agenti, a ne. Tukaj gre vsekakor z roko v roki in imam stranke, ki so že tretjo nepremičnino kupile oziroma najele, tako da očitno nekaj vemo. Se pravi, si res dober, ker res ne delaš res dolgo dobo, a ne, rečemo dolga doba, Ja. manj kot 5 let, a ne? Vsekakor, ja. Si kar uspešen na tem področju. Tako da, kako pa je stanje, no? Kako je stanovanje tukaj, mislim, ti veš bolj na Gorenjskem, je pa zelo podoben kakor Ljubljana tudi, no, sej. Tako, sej pokrivam, se pravi, Gorenjsko, tudi osrednjo Slovensko. Povpraševanje presega ponudbo, sploh pri najemu. Zelo težko je dobiti en soliden stanovanje za najem za dobro ceno. Če pa že dobimo kaj, pa seveda gre v enem dnevu oziroma če je malo večja cena, se lahko tudi kakšen teden oglašuje, preden gre v oddajo. Pa same najemnine, a ne, ki smo rekli, so dejansko, jaz se spomnim, kad smo oddajali garsonjere 5 let nazaj, 6 let, težko je dobiti bilo za 250, 300 evrov je bilo že prav utopija. Koliko pa danes, rečemo, taka garsonjera, če jo hočemo najeti v mestu Kranju, rečemo, to je tistih v Ljubljane, a ne? Kakšnih 10 dni nazaj sem oddal eno garsonjero, 21 metrov za 400 evrov na mesec. 400 evrov na mesec. Plus stroški. To se pravi, pa so. Povpraševanje je bilo dovolj, ja. Tako da se pravi, da je lahko lastnik sploh izbiral najverjetneje, koga bo vzel. Seveda, vsekakor. Velikokrat je pač pogoj, koliko vse pride noter, ali so kakšne domače živali, tako da, bom rekel, povpraševanje je res ogromno. No. Se pravi, nekdo, ki ima domače živali, je gotovo težje poje dobi, kakor se zdaj razumemo. Ja. Običajno je to težje. Spet odvisen, kakšne domače živali, pa koliko je stanovanje opremljeno. Kako pa je, rečemo, zdaj ena praksa, če gledamo na začetka najema, je treba dati kakšno varščino, pa kaj takega, kje smo pa zdaj tukaj? Včasih vem, da je spet bilo težko, par let nazaj, da je bilo težko dobiti 1, 2 najemnine, je bilo že ohoj. Kako pa je zdaj s temi varščinami? Mi običajno na agenciji probamo posel narediti, mislim, ga moramo narediti obojestransko, nekako se z lastnikom dogovorimo, pa pogledamo, kakšna je nepremičnina, koliko je opremljena, kakšna je vrednost in na podlagi tega se odločimo, ali bo 1 varščina ali 2 varščine. Se pravi, lastnik, najemodajalec dobi 2 varščine, katere gresta na fiduciarni račun agencije.
potem podefiniramo vse ostale parametre, kakšna je najemnina, kdaj se plačuje, kaj je v stanovanju, se pravi, kakšna oprema, in na to naredimo najemno pogodbo v notarski obliki. Ko se ta pogodba podpiše, agencija sprosti iz fiduciarnega računa varščino in jo dobi najemodajalec. Aha, to se pravi, da je fajn narediti v notarski obliki ravno zaradi tega, da si gotovo bolj varen. Vsekakor. Da je izvršljiv naslov. Tako. Notarska listina je tako izvršljiva, tudi notarji obojestranski, tako kot agent je agencija, in ne vidim res nobenega problema. No, zanimivo, to se pravi, ker dostikrat pridemo do tega, ne, jaz pa ne bom oddajal nepremičnine, to imaš potem same probleme, se ti ne plačuje najemnine, pa to. Koliko imaš izkušenj? Imaš kakšne take, da je, kjer si ti oddajal, oziroma tudi agencija, da je prišlo do problema pri neplačevanju? Ne. Tukaj ni nobenih problemov, vsaj jaz jih nisem imel, da naprimer nekdo ne bi plačeval. Je pa verjetno tudi res, da običajno stranke, če kontaktirajo agencijo, da so pač bolj poštene, brez slabših namenov, in je manjši riziko, da bo do kaj prišlo. Zdaj, kolikor razumem, da tisti, ki so že tako malo nagnjeni k temu, da ne bodo plačevali, da bodo to, se izognejo agenciji, ker vejo, da bo pri agenciji narejeno tako, kot je treba, da bodo podpisali pogodbo v notarski obliki, se pravi, da boš zaživel, in če ne boš plačal, boš takoj jih fasal, bom rekel, od sodišča, ne? Ker to je res, ne? Če ti narediš pogodbo sam in hočeš prihraniti, pri pogodbi boš mogel svoje pravice iz pogodbe iztožiti. Se pravi, najprej dokazati terjatev, potem pa šele izvršbo speljati, kakor razumemo. Tako, ker tudi notar preveri stanje nepremičnine in lastništvo, kar pomeni, da notar odgovarja za vsebino pogodbe, je takoj sodno izvršljiva. Taka pogodba pa stane par 100 evrov, mogoče za normalen stanovanje 200 evrov je najemna pogodba za eno leto. To še ima daljše, gotovo gre to na dobo najema, jaz mislim, da gre na dobo najema, pa se pa seštejejo ti stroški. Po poteku običajno sklepamo za eno leto te najemne pogodbe, in če se seveda oba dva ujameta, vsak ima seveda svoje pravice, če se ujameta, se gre potem spet k notarju, skleneta aneks in gre zadeva naprej. To pomeni, da definitivno, če oddajam nepremičnino v notarski obliki, fajn je tudi, da ti to spelje agent, ki najverjetneje zna. Sigurno se potem tudi agent poskrbi za to, da se ti števci popišejo, da se naredi taka primopredaja, in je to sigurno bolj. Se pravi, in potem imaš, rečemo, res, bom rekel, malo bolj mirno spišno, kam si oddal stanovanje in te zadeve. Tako. Kaj pa se bolj oddaja? Koliko pa je sploh, je kaj novogradenj sploh na trgu, a se bolj stara stanovanja oddajajo? Novogradnje so na trgu, tudi v območju Kranja se ogromno stanovanj gradi. Določena stanovanja so pokupili prav z namenom, da jih bojo oddajali, se pravi kot investicijo. Je pa tudi res, da je ogromno stanovanj pa tudi v Sloveniji praznih, ki se ne oddajajo, ker nekateri imajo pa kontramišljenje glede, kar se tiče oddaje. Ja, se ravno to je, ampak zdaj jaz vem, da so bile slabe izkušnje, kar se tiče oddajanja, ampak sigurno so bile pogodbe narejene malo tako, bom rekel, vse nekaj na papir, mogoče tudi kakšen prav, ne bom prijavil toliko najemnine, kakor da ne bom davka plačal, in mogoče je to tudi vzrok, da tisti, ki išče nekoga, da ga potem lahko malo okrog prinese, bo iskal tazga, da bo čim bolj nepopolno napisan, a pogodba, da bo čim bolj neurejeno vse skupaj, kar se tiče najema. Se pravi, vse je odvisno, v kakšni obliki pogodba sklenjena, pa kdo jo pripravi. In če ima nekdo slabe namene, pomeni, da mogoče bo šel sam najemnika iskati, sam sestavljati pogodbo, in to je zame velik riziko. Se pravi, mi, bom rekel, Slovenci znamo vse sami, znamo svoj avto popraviti, znamo svojo hišo prodati, znamo tudi oddati nepremičnino, to vse znamo sami. Seveda, dokler ne pride do problema, ko pride pa do problema, je pa zmeraj potem jok, potem se pa obrnejo na strokovnjake, pa kako bi. Tako da, Boris, jaz predlagam, da se vzameva nekaj minut časa, da malo zadihava, pa se potem vrneva nazaj k našim gledalcem.
Pozdravljeni nazaj v oddaji Moj dom z mojim gostom Borisom iz naše nepremičninske agencije. Pogovarjava pa se o naložbah v nepremičnine, to se pravi v trg nepremičnin, ki je trenutno. In Boris, zdaj bi jaz rekel, zdaj sva midva malo predebatirala o teh najemnih, pa to. Jaz pravim, da naložba v nepremičnino sigurno ni slaba, ne. Zdaj smo gledali, da so cene že v zadnjih 2-3 letih zrasle kar za 100% skoraj, a ne, v hišah 70. Se pravi, da če mi vlagamo v eno nepremičnino, imamo dejansko ohranjamo eno vrednost, res da je treba nekje nazaj vlagati, ampak če pa jo oddajamo, imamo pa še dodatne prihodke, a ne. Ti si meni že sam rekel, Tomas, kaj pa če bi jaz raje vlagal v nepremičnino in bi tako nekako ohranil svoje sredstva, ampak vrednost enih nepremičnin je visoka in enostavno dobiti toliko denarja je kar malo problema, ne. Zdaj, v prejšnji oddaji sem se pogovarjal s gospodom Petrom, ki je v družbi Elementum, a ne, je rekel, varčuj v plemenitih kovinah počasi in ko boš to po eno tako ložek pa vložil v nepremičnine, a ne, in sem se kar vzel tako, da bom mogoče mladim svetoval tudi naprej in bova rekla tako, a ne, zdaj, ampak trenutno, če pa tega denarja nimaš, moraš pa vzeti kredit, a ne. Zdaj pred nekaj 2 leti nazaj so bili krediti zelo ugodni in se je sigurno splačalo to narediti, a ne, ampak tudi danes rečemo, kredit ni taka slaba odločitev, če vložiš v to nepremičnino, a ne. A si ti že kdaj razmišljal, da bi vložil v nepremičnino? Zdaj, ko si malo bolj v tej zgodbi noter, vidiš, kako to poteka, a ne. Vsekakor sem razmišljal o tem, oziroma sem tudi že poinvestiral, tako da vsekakor, če ima nekdo prihranke, zakaj bi mu to ležali na banki, pa če lahko seveda dobi dobro obrestno mero, vsekakor je to zanimiva pa varna naložba. Ker trend nepremičnin, odkar jaz to vem, gre seveda gor, ni to garancija za vnaprej. In se mi zdi ena varna naložba, se pravi in naprej za naslednjo generacijo, karkoli. Nepremičnina je nekaj, kar rabiš zaživeti. Sploh, a ne, tako kot sem rekel, ohranja premoženje, potem pa še dobivaš mesečno to najemnino. Jaz sem malo kalkuliral enkrat, no, dejansko, da nekje, če mi vzamemo stanovanja, to se pravi za privat oddajo, a ne, z družinam, z pač fizičnim osebam, nekje donosi so od 4% pa do 7%, a ne. Zdaj sigurno je odvisen, da je kje, v Ljubljani malo manj najverjetneje? Ja, se pravi, Ljubljana, čisto odvisno, ali gre to za stanovanje, ali gre za hišo, ali gre za poslovni prostor. Skratka, 6-7% je zelo dobra obrestna mera. Donos na najemnino, ja. S tem, da seveda zadevo je treba prijaviti, od tega se plača 25% prihodkov, ampak še zmeraj ostane za pokrivanje vsaj inflacije, pa še vrednost nepremičnine. No, se dejansko nekaj olajšave, jaz se vem, 25% je davek na oddajo, a ne, tega prijavljamo, meni se zdi do konca februarja, ne, vemo, do konca februarja naslednje leto za preteklo leto, lahko pa uveljavljamo tudi olajšave, naprimer, če investiramo kaj noter in pa drugače nam pa 10% olajšav nam avtomatsko priznajo, ja. Kaj pa rečemo v poslovne prostore, a ne, ker ogromno jih pa vlaga v poslovne prostore, pa to dajejo, a ne. Zdaj tam je donos malo višji, meni se, a ne, kako tam se nekako... Donos je višji, tudi določene stranke, ki kupujejo nepremičnine izključno za investicijo, velikokrat grejo v nakup poslovnih prostorov, da jih potem oddajajo. Je lažje sprazniti. Tako, kot pa nakup stanovanja pa ga oddajati. Ja, sej to sem tudi jaz že malo kalkulacij delal, a ne, dejansko, da poslovni prostor je mogoče malo večji riziko dobiti dobrega najemnika oziroma specifičnega najemnika, je pa donos toliko višji in tudi lažje, manj rizika je v primeru nepričevanja, tam nimaš socialne note, bomo rekli, a ne. Pri stanovanjih je pa to veliko lažje, ker lahko korigiraš najemnino, mogoče malo spustiš, pa si takoj na trgu najbolj konkurenčen, a ne, pa to hitro daš, a ne, če ne zahtevaš prevelikih donosov, a ne. Zdaj, davki, a ne, to sva se že znašla, a ne,
ta nepremičnina, pa, ki jo kupimo, ne, ima pa tudi določene obremenitve, bomo tako rekli, se pravi davščine, ok, pustimo na najemnino davek, ampak tudi tako, ne, vanjo moraš vlagati davek na stavbno zemljišče, ne, mislim, ta nadomestilo, ki ga plačuješ. Ne, vsekakor ima lastnik, se pravi najemodajalec, ima določene stroške z nepremičnino, tudi če je to večstanovanjska stavba, ima potem rezervni sklad, običajno plačuje lastnik, najemodajalec, najemojemalec ima pa poleg najemnine še stroške, se pravi, ali je to upravnik, vsekakor pa stroški, kot so elektrika in podobno. Ne. Ja, tiste redne stroške, ki se nanašajo na to stanovanje. Investicijske stroške ima pa lastnik, najemodajalec. Dejansko, potem to nas, mi moramo potem nekako, kako bi rekel, kalkulirati pri donosu, a ne, tudi nekako predvidene stroške oziroma stroške tiste redne, ki so davščine, pa to, ki vemo, in pa mogoče to amortizacijo nepremičnine, ki pade na to, a ne, se pravi, ko je treba streho zamenjati, ko je treba obnoviti fasado, okna, take stvari. Kaj pa noter oprema, kako pa to najemojemalci gledajo, a se v to daje opremljeno, ali se to daje neopremljeno, kako? Čisto odvisno od nepremičnine, katera se oddaja. Smo imeli že nepremičnine, katere so bile čisto prazne, pa se potem išče najemnika za daljše obdobje, se pravi... No, to se hoče reči, poj za eno leto kdo vzame, da mora... Ne, za eno leto ne bo šel noben opremljati, in če res ena mini garsonerca, da je noter samo postelja pa ena miniaturna kuhinja. Skratka, če je pa to za daljše obdobje, 5 let ali kaj podobnega, se pa tudi odda prazno. Drugače pa fino je, da je saj osnovno opremljen, kuhinja, dnevna, te osnovne stvari. To, kar najemniki najverjetneje zahtevajo, mislim, pričakujejo, no, bom rekel, ker se odločijo za to. Ker običajno najemniki nimajo velikih prihodkov, se pravi, so pa kreditno nesposobni in si poleg najemnine, varščine ne morejo privoščiti še nakup pohištva. A si imel kdaj kakšen, na primer, da je pa zahteval lastnik, da se ločuje, rečemo, najemnina, pa posebej za stanovanje, pa posebej za opremo, rečemo, a ne? Tudi to kdaj skombiniramo, da se posebej plačuje sama najemnina, pa posebej uporaba pohištva. Ja, ker dejansko, če nekdo zahteva, jaz bi hotel imeti pa, ne vem, televizijo veliko 85-inčno, ali pa hoče imeti tak hladilnik, pa hoče imeti tak, pa reče, sem pa pripravljen plačati višjo najemnino, a ne, to se pravi tudi za to, a ne. Tudi to je opcija, ali pa najemnik sam kupi določeno opremo in se potem to lahko poračuna. Na koncu, ker naprimer... Ja, naprimer, ali z varščino ali kakorkoli. Tako, da bi, da manj plača. A ne, si prej smo imeli dobro izhodišče, ko si že omenil varščino, v eni vdaji predtem, a ne, da, ker varščine je ponovadi 2-3 varščine, a ne, in je mi predlagal, in dobro je dal gospod Peter, ki sem ga bil v prejšnji vdaji, da se da varščina v obliku plemenite kovine, a ne. Se pravi, če mi delamo najemnino za daljšo dobo 10 let, da naprimer ta denar, ta varščina nam nekaj še dela, še en plus dela, ohranja vrednost, a ne. In je to zanimiva varianta, viš, Boris, to bova mogla malo tudi mogoče mi da pri naslednjih strankah in predlagati to zadevo, a ne. Zato, ker ta varščina je tista, ki nima, rečemo, najemnik nič od tega, nekje mu stoji, lastnik tudi se ne bi smel preveč dotikati, ker je le odgovoren mu vrniti, a ne, ker ravno prej, ko sva se pogovarjala o notarski obliki pogodbe, a ne, je tudi vračilo te varščine izvršljiva zadeva po notarskem zapisu, a ne. Se pravi, bo mogel dati, a ne, in zdaj, če bi se ona dva dogovorila, da se je res dal te plemenite kovine in to res najem traja dolgo dobo, ker da imamo že kar nekaj najemnikov, ki oddajajo nepremičnine za daljšo dobo, ker so kupili kot investicijo, da se ta varščina daje v obliki ene drugačne obliki, no, bomo rekli, in se to zapiše. Vsekakor, zato če pač daš varščino v evrih, pa če je to najemnik potem, ne vem, 5-10 let noter, se ve, kakšna je inflacija in dejansko dobi lahko 30-50% manj denarja. Da je informacija, da je od začetka evra do danes vreden samo, da je izgubil 85% vrednosti, kar je, a ne to. Zdaj, Boris, predlagam, da mi dva spet si vzameva malo premora in rečeva, da prideva čez nekaj časa nazaj.
Dobrodošli nazaj v naši oddaji Moj dom. Skupaj sem z gostom Borisom iz nepremičninske družbe Fest. Pogovarjava se o nepremičninah, naložbah v nepremičnine, o oddajah, v najem in te zadeve. Boris, zdaj sva že malo predebatirala, zdaj sva rekla, odločil se bi, kako bi se ti odločil zdaj, ker sva rekla, da imava poslovne nepremičnine, kjer je donos, sva rekla, koliko, cirka do Od 8 do 10. 10%, ali pa v nepremičnino za stanovanje, a ne, bivalno enoto, kjer je pa donos tam 4 do 7. ali pa 5 do 7, Ja, 4, ja. pa rečemo tudi 4. Da je odvisno tudi, kje bo, ja, ne, naprimer v mestu Ljubljana so donosi malo nižji, če gremo malo na periferije, kjer lahko dobimo nižje cene za nakup nepremičnine, pa nam ta donos mogoče malo zaraste. Če gremo pa mi tudi v Maribor nekje, na Gorenjsko, Jesenice, so pa donosi spet malo višji, a ne, kar je tega. Kaj bi se ti odločil, rečemo, evo, no, čisto. Zame je vsekakor zanimivo investirati, pač oddajati stanovanje, s tem, da seveda vsaka stvar, ali stanovanje ali poslovni prostor, vsaka ima določene pluse oziroma minuse. Pri stanovanju vsekakor je ohranjanje neke vrednosti, dosti dober donos, bomo rekli, se pravi, od 5 do 7% je zelo dober donos, seveda je treba odšteti davke. So pa tudi določeni riziki, kot naprimer tveganje od socialnih stvari, kar pomeni, ne vem, če se pari ločijo, da potem ostane samo ženska noter z otroki, če nimaš ta prave listine v notarski obliki, je to malo večji. Je lahko tudi problem neplačevanja najemnine. Ampak mogoče, da poveva, ne, da tukaj obstaja tudi ena zadeva, kjer mogoče se velikokrat sami najemodajalci oziroma tudi sami najemalci navejo možnosti, da lahko dobijo subvencijo najemnine, a ne. Mi smo že velikokrat rekli tudi, a ne, da občine, če grejo ljudje tja z manjšimi dohodki, jim celo se da dobiti subvencijo te najemnine. In kar je pa sigurna zadeva in to, da pride direktno na račun najemodajalca, oni pa potem plačujejo samo tisto razliko še, a ne. Tako da mogoče kdaj može biti malo fleksibilen, ampak dejansko, če tako rečeva, za to poskrbi lahko tudi neko podjetje, ki se s tem ukvarja, sam agent, ki posreduje, ne, že prej sem rekel, da je oddajanje prek agencije mogoče bolj varno, da nekako izločimo tiste špekulante, ki hočejo nekaj jeti mimo vseh pravil, a ne. In zdaj obstoja pa tudi ena možnost, a ne, se si jo ti tudi že ponudil svojem. Ja, se pravi, opcija je, naprimer, če najemodajalec lahko vse skupaj zapelje prek agencije in agencija poskrbi, se pravi, da je kot upravnik te storitve. Kot eno krovno upravljanje, Tako, bomo rekli, tako. tega stanovanja. Se pravi, za določen agencija pridobi od najemojemalca vse stroške. Najemnina plus stroški, vse to gre na podlagi. To se pravi, da razložimo to našim gledalcem. Dejansko komplet stroški od stanovanja se prepišejo na agencijo, ona plačuje te stroške, potem pa mesečno izdaja račun najemojemalcu za najemnino in pa za stroške. To se pravi, nekako poskrbi, da so vsi stroški v stanovanju plačani, da ne pride do kakšnih neljubih dogodkov, kot smo rekli, kakšnih izklopov. Potem pa izda mesečno položnico najemojemalcu in od njega terja ta denar. Pa tudi gotovo poskrbi za izvršitev tega plačila. Kako pa potem, ko denar dobi, pa potem gotovo denar nakaže najemodajalcu. Ja. Tako. To je pač, ja, seveda, določen fee se vzame, ampak to ni ena velika vrednost, je pa dodatna varnost za oba dva. Sploh, če je lastnik nepremičnine, bomo rekli, v tujini, da nima nobenih stikov, je fino, da nekdo upravlja v narekovaju za njega. In ti to lahko ponudiš, rečemo, tvojim klientom, kateri so ti zaupali oddajo svojega stanovanja, a ne? Imamo te stranke, in so zadovoljne s to storitvijo. Pa se izkaže zelo dobro, a ne, kakor vemo, da je dejansko, ko ti najemniku razložiš, a ne, da ima notarski zapis, to in tudi najemnik se tega zaveda, da dobi položnico s vsemi stroški, vidi, kaj so ti stroški zadaj in tudi zaupa, da ne bo
tudi gotovo agencija potem skrbi za pravilno uporabo, najverjetneje preverja te stvari. A ne, poskrbi tudi, če je to, a ne. Tako da to je zelo dobra zadeva, no, za vse tiste, ki imajo denar, pa se ne upajo investirati v nepremičnino, a ne. Raven zaradi tega, ker pravi se, tu imam samo eno delo, pa probleme, pa najemnik to, pa najemnik, ampak dejansko on sploh nima stika toliko z najemnikom. Tako, se glih to sem hotel. Najemodajalec dobesedno najemojemalca lahko vidi samo pri podpisu najemne pogodbe pri notarju, vse ostalo lahko poskrbi nepremičninska družba, kar se tiče glede stroškov. Super, a ne? To se pravi, je pametno. Tudi denar, tisti denar, ki ga danes naprimer vežeš na banki, zato ti vsaj malo da nazaj, a ne, dobro, če gledamo 2 leti nazaj, smo še tistega nismo dobili, a ne, tukaj pa le dobivaš najemnino in če pogledaš cene stanovanj izpred 10 let pa danes, a ne, pa če računaš, da si ves čas pobiral najemnino, pa če gledaš bruto najemnino, si že skoraj v 10, ampak v 15 letih si pa že skoraj rečeš, da si dobil tisto, kar si dal pred 10 leti, danes že nazaj. A ne. Res, da je danes stanovanje ni več tako, ampak tisto, kar si vložil pred 10 leti, je res škoda, da je denar nek neaktiven, bomo tako rekli. Ne. To je to. Tako da se prav bolj, kakor sem te razumel, bi se ti odločil za naložbo v stanovanje. Ne. Vsekakor. Sigurno, definitivno je to dobra zadeva, tudi ker s tem pomagaš tudi tistim, ki ne pridejo do stanovanja, ki ga še ne morejo kupiti. A ne. In zdaj bi pa rekel še to, a ne, nekaj imava še časa, prazna stanovanja si prej omenil. A ne. Kaj misliš, če bi naša davčna se pravi, reforma bila v tej smeri, da bi nepremičnine prazne se obdavčile, a bi pa je bilo kaj več oddaj? Jaz mislim, da ja. Na zadnje, ko sem spremljal, je samo v Ljubljani, mislim, da je bilo to leta 2022, 12 000 praznih stanovanj. Pa misliš, Boris, da je res 12 000 praznih, a so mogoče tudi tako, da so noter najemniki, pa pač lastnik noče prijaviti za to, da ne bi davka plačal? Lahko, da je to, čeprav informacija je bila taka, da nimajo nobenih stroškov za elektriko. Se pravi, elektro je tukaj pomagala. Da so prišli do tega, da je res prazno stanovanje. To se pravi dejansko, a ne, ves čas se govori, premalo imamo stanovanj. Dejansko, če bi z neki davčno spodbudo oziroma obdavčitvijo praznih stanovanj, bi lahko tudi ta stanovanja popolnili in bi nam manj manjkalo stanovanj, kot je. Ali pa če bi dobili, se pravi, da bi te lastniki stanovanj bili pripravljeni prek agencije, tako da agencija upravlja, mogoče eni si ne upajo oddajati, ne? No, saj ravno to sem se pogovarjal, da dejansko lahko ponudiš storitev, kjer mu nekako ne garantiraš, ampak saj omogočiš, da bo tisto najemnino, katero bo dobil nazaj, da bo skoraj siguren dobil, če bo naredil vse po teh, kar so se midva pogovarjala, da bo oddajal prek agencije, da bo naredil notarski zapis pogodbe, da bo mogoče dal krovno upravljanje stanovanja, da bo naredil primopredajo tako, kot se gre, da bo prijavil najemnino davčni, a ne, ker velikokrat je tako, da ne prijavljajo, potem jih pa najemniki siljujejo in potem so vsi ne vem kaj, a ne. Da bo vse to naredil, potem naj skoraj ne bi bilo težav pri pobiranju najemnine, a ne, ker ljudje danes, glede na to, da ni stanovanj, da je težko dobiti dobro stanovanje, se skoraj težko privoščijo, da ne bi plačevala, ne, ker potem bojo spet na trgu iskali stanovanje, ki bo primerno za njih, a ne. Se vidi, ne sme biti poderuška najemnina, zato da človek, ki je v tem stanovanju, ne razmišlja, ki bo dobil cenejši. Ker najslabše je kaj? Prazno stanovanje, a je tako? Vsekakor. Z stališča investicije, ja. Edino, če imajo nekateri res ogromno stanovanj, pa jim je vse glih za ta prihodek. Sam strošek je pa v vsakem primeru. A ne, da strošek upravnika, stroški grejo po osebah, ena oseba je avtomatsko prijavljena tudi v praznem stanovanju, a ne, in dejansko je škoda, ne, da se to ne izkoristi, tega potencijala. Pa še rešili bi toliko pa toliko družin, kateri iščejo stanovanje in mogoče res oderuško najemnino, ki je plačujejo. Govorimo o oderuški najemnini, ker je ogromno tega na trgu, a ne. In ljudje ne morejo to preživeti, koliko je treba. Ne. Sploh ljudje, ki so v stiski, a ne, so pripravljeni veliko več plačati in nekateri lastniki to izkoriščajo. Ne. Ja, sam potem pa pride do problemov neplačevanja, ne, ker pride do takih stvari. Boris, jaz bi rekel, da smo imeli zelo lep pogovor danes, a ne, jaz se ti res zahvaljujem, a ne, da si se oglasil tukaj, da sva predebatirala to problematiko najemov, da sva videla, da je investicije v nepremičnine so pametne in se ti zahvaljujem za obisk. Hvala ti,
Gledalcem hvala, da ste nas pogledali in se vidimo v naslednji oddaji. Nasvidenje.